Prva Samuelova knjiga, 16. poglavje. In Gospod reče Samuelu: Doklej boš žaloval nad Saulom, ker sem ga jaz zavrgel, da ne bo kralj Izraelu? Napolni svoj rog z oljem in pojdi, pošljem te k betlehemskemu Jeseju, zakaj med njegovimi sinovi sem si ugledal kralja. Samuel pa reče: Kako naj grem? Če zve Saul, me umori. Gospod veli: Vzemi junico s seboj in reci: Prišel sem darovat Gospodu. In povabi Jeseja k daritvi in pokažem ti, kaj naj storiš. In pomazili mi njega, za katerega ti bom velel. Samuel torej stori, kar je rekel Gospod, in pride v Betlehem, in mestni starešine mu pridejo s trepetom naproti in reko: Ali je tvoj prihod miren? On odgovori: Miren, prišel sem darovat Gospodu. Posvetite se in pridite z menoj k daritvi. In posvetil je Jeseja in njegove sinove ter jih povabil k daritvi. In ko pride je noter, pogleda Eliaba in reče: Gotovo je Gospodu umaziljenec pred njim. Gospod pa veli Samuelu: Ne glej njegovega lica, ne visokosti njegove postave, ker sem ga zavrgel. Zakaj ne gledam, kar gleda človek? Človek namreč gleda, kar je pred očmi, Gospod pa gleda v srce. Nato pokliče Jesej Abinadaba in mu veli iti pred Samuela. In on reče: Tudi tega ni Gospod izvolil. In Jesej veli, naj pristopi sama. A on reče: Tudi tega ni Gospod izbral. Tako je velel Jesej svojim sedmerim sinovom iti pred Samuela. A Samuel reče: Gospod ni izvolil nobenega izmed teh. Nato vpraša Samuel Jeseja, ali so že dečki vsi. On odvrne: Še eden je, najmlajši, in glej, pase ovce. In Samuel veli Jeseju: Pošli tja in ga pripelji, zakaj ne sedemo za mizo, dokler ne pride sem. Pošle torej in ga privede noter, in bil je rdečkast in lepega obličja in lepe postave. In Gospod veli: Vstani in ga pomazili, zakaj ta je. Tedaj vzame Samuel rok z oljem in ga pomazili sredi njegovih bratov. In Gospodov duh je prišel z močjo nad Davida od tega dne in poslej. In Samuel je vstal in šel v Ramo. Gospodov duh pa je šel od Saula in hud duh od Gospoda ga je vznemirjal. In Saulovi služabniki mu reko: Glej, prosim, hud duh od Boga te vznemirja. Ukaži, naš Gospod, svojim služabnikom, ki so pred teboj, naj te poiščejo moža, ki zna dobro igrati na harfo. In kadar pride na te hudi duh od Boga, bo igral mož svojo roko in bolje ti bo. In Saul veli svojim služabnikom: Ozrite se mi torej po možu, ki dobro zna na strune, ter mi ga pripeljite. Na to odgovori eden izmed mladeničev in reče: Glej, videl sem sina betlehemskega Jeseja, ta zna dobro na strune in je hraber junak in vojščak ter pameten v govoru in mož lepe postave, in Gospod je z njim. Zato pošle Saul slek Jeseju in sporoči: Pošli mi Davida, svojega sina, ki je pri ovcah. Tedaj vzame Jesej osla in mu naloži kruha in meh vina in kozliča in pošle to Saulu po svojem sinu Davidu. Tako je prišel David k Saulu in stal je v službo pred njim in silno se mu je priljubil in je postal njegov oproda. In Saul pošle k Jeseju in sporoči: Prosim, naj ostane David pred mano, zakaj našel je milost v mojih očeh. In bilo je, kadar je tisti duh od Boga prišel nad Saula, da je David vzel harfo in udarjal z roko na strune, in Saulu se je polajšalo in mu je bilo bolje, in hudi duh je šel od njega.